vtisnil se je pa naš napad razvil, tako da jaz sem skočil na led in vtisnil, ko sem pristal na ledu, smo dali gol. In dvorana gre vedno. Po konci tvojeg... Ja. Cine mi gre še zmer po konci. Ti si eden od najbolj uspešnih slovenskih športnikov vseh časov. Najprej mislim, da sem malo nor, ker sem rekel, da bom šolo pustil pa šel hokej igrati. Pa ste te zaradi tega kaj pocenjevali ali so te vzeli kot talentirani? Roko na srce, Slovenija ni hokejska država. Ne glede na to, koliko si uspešen, še zmer moraš vedeti, s kje si prišel, zakaj si uspel, pa kaj te sem prepeljal. Ker sem dva pokala zmagal, Neža pa Jakob še nista bila rojena, no. Tako da, če bi lahko še en pokal zmagal, da bi bila še ona dobar svatna, bi bilo pa res tist pika na i. Dobrodošli v Mastercard podcastu Navdiha. Naš gost je Anže Kopitar. Anže Kopitar je najboljši slovenski hokejist vseh časov, ampak s tem se naštevanje njegovih uspehov in dosežkov šele začne. Anže Kopitar je prvi Slovenec, ki je zaigral v ameriški NHL, najmočnejši hokejski ligi na svetu. Kot član Los Angeles Kings je že dvakrat osvojil Stanleyev pokal, bil obakrat najboljši strelec končnice in najprej so mu rekli Kopistar, zdaj, ko je njihov kapetan, pa mu reče kar King, kralj. Letos je že drugič prejel nagrado za Fair Play, Lady Bing Memorial, ki jo prejme igralec, ki vse leto, skozi vse igre in življenje, ob hokeju najbolj pooseblja športni duh in džentlemensko vedenje. Leto pa zanj pomeni vse tekme sezone, na nobeni ne manjka, njegove statistike so neverjetne. V letošnji sezoni je bil eden od 28 hokejistov Severnoameriške lige, ki je odigral, kot rečeno, vse tekme. Povprečno je bil na ledu vsakič najmanj 20 minut. Ob tem pa je edini, ki je dosegel več kot 70 točk in dobil manj kot 10 kazenskih točk. Ko to se šteješ, je vse še bolj neverjetno. V 17 sezonah za Los Angeles Kings je odigral 1292 tekem, dal 393 golov in podal 748 podaj. Anže ima družino. Ženo in dvema otrokoma živi v Los Angelesu, a kadar je le mogoče, prihaja domov v Slovenijo. Ko ne igra ali trenira, dela kaj dobrodelnega, v Sloveniji pripravlja dobrodelni turnir v golfu, skupaj s Tomažem Razingarjem pa ima hokejsko akademijo, v kateri mladim predaja ljubezen do hokeja, športa in sodelovanja skozi igro. Anže Kopitar je izredno časten, diskreten in skromen človek. Zato je moj navdih. Anže, živjo. Zdravo, živjo. Zelo sem ti hvaležen, da si se odzval v mojo vabilo. Preden se bo posvetila določenim zanimivim vprašanjem, bi te prosil, da tako po tvoji presoji greš skozi tvoje življenje od doma do Los Angelesa. Ja, najprej hvala za povabilo. Je v čast. Tudi meni. Moja pot se je začela dokaj zgodaj. No. Oče, pa star oče, sta mi doma za hišo naredila eno ledeno ploško, tako manjšo, glih to, kdaj je bila dosti velika, da sem se naučil drsati. To sem bil star nekje okoli 4 leta, tako da to se je pa pol začel tako, ker pri vsakmu hokejistu, vsakmu oziroma vsakmu športniku, tisti prvi koraki na ledu. Zame pa ni bilo sploh težko se pa začeti ukvarjati s hokejem, ker je bil oče hokejist in to je bilo za mene nekaj najboljšega in glih zaradi tega sem tudi pa začel igrati. Zmer sem bil pač otrok tudi, ker sem se rad družil z drugimi otroci, tako da nekako ta ekipen duh mi je bil nekako pisan na kožo, no. Kar je bila pa največja nagrada, sploh v mlajših letih, je pa to, ko me je oče vzel sabo tudi na njegov trening oziroma na njegovo tekmo, pa da sem šel daj tudi v garderobo z njemu po tekmi in to je bilo nekaj neverjetnega, neka taka nagrada za lepo vedenje doma, no, tako da. Potem pa nekako vse skupaj se je odvijal na Jesenicah, oče se je preselil sicer pol na Bled, pa nekaj tudi v Avstrijo, kjer je tudi zaključil igralno kariero, pa potem nadaljeval tudi s trenersko. Moja kariera se je pa zmeraj odvijala na Jesenicah, do neke mere, ki pa mogoče konkurenca tukaj v Sloveniji ni bila najboljša več, oziroma sem v tistem momentu potreboval nek večji izziv oziroma en korak naprej. No. Pol sem se pa z 16 leti odločil, da se odpravim na Švedsko in probam srečo na Švedskem, kar se je pa
na konc koncu zelo dober izteklo. Prvo leto kot 17-letnik sem igral do ligo do 20 let, no. Bil tudi kar uspešen, tako da je bila to ena taka lepa odskočna deska za naslednje leto, ko sem pa igral tudi v članski selekciji, tako da ena taka pika na i moje mladinske karijere. Normalno, tudi nabor za ligo NHL se je dogajal tudi v tistem času, bilo je veliko skautov na Švedskem, normalno, veliko več kot pa v Sloveniji. Tako da sem mal nekak padel v oči eni parim ekipam in na mojo srečo me je Los Angeles izbral leta 2005 kot 11. na naboru, potem se je pa v bistvu delo šele začelo. No? Tako da tist super je bilo, da si pač izbran, si prvi nabor ekipe, nekaj s tem pride tudi pritiska, ampak 35 let oziroma 36 let nisem nikoli čutil pritiska, ker to sem res oziroma sem in še zmeraj delam z veseljem in neko strastjo, tako da se je težko predstavljati življenje v kakšni drugi obliki. Zdaj, če pogledava ta življenjski lok, se zdi, da tam ta odločitev pri 15-16 letih je bil prvi tak večji prelom v tej karieri. Je otrok ali pa ne, fan dovolj zrel, da sam lahko razume konsekvence takih odločitev? Kako si ti to doživljal? Jaz verjetno še najlažje, ker jaz sem bil toliko zagledan v ta hokej, da pač druge opcije v moji glavi sploh ni bilo. Starša na drugi strani sta pa videla tisto malo večjo sliko, kaj se lahko zgodi oziroma kaj se dogaja v življenju. In sta bila malo bolj zaskrbljena, no, ampak... Pravi, prva trenutka, ko se je pojavila ta možnost, da greš na Švedsko, si bil srečen. Ja, nikoli zaskrbljen, brez strahu. Ne bom rekel, da nisem bil zaskrbljen, tudi 16 oziroma 17 leti malo težje iti na svoje, pa živeti po svoje, ker doma le mama kuha, pere, pospravlja vse to, kar normalen najstnik pač doživlja doma. Jaz sem pa pač mogel v tistem momentu, kaj je bil pa res moment odrast in tako je bilo, nikoli pa nisem podvomil, da mi ne bi uspel, tako da to me je gnal naprej, tako kot sem že prej v omenu, sem bil zmer nek družaben fant, tako da normalno, ko prideš v hokejsko garderobo, imaš že po defoltu nekak 20 novih prijateljev in to je bilo zame dost, hokej je bil številka ena in to me je gnal naprej. Si prišel na Švedsko, se je dovolj vedlo za Slovenijo, da so tvoji prijatelji vedeli, od kje prihajaš? Ne. Kar me je malo presenetilo tudi na začetku, glede na to, da ne, Švedska pa Slovenija niso toliko delač stran, ker precej ljudi ni sploh videli, kje Slovenija je čistočen. Pa ste zaradi tega kaj pocenjevali ali so te vzeli kot talentirani? Roko na srce, Slovenija ni hokejska država, tako da zdaj pocenjevali, ne vem, ampak sem se pa mogel dokazati, to pa je. Ampak vsej mislim, da to na koncu niti ni slabo, ne, da si se moral dokazati. Ne, delač od tega. Mislim, da je to še nekaj najboljšega, ko prideš iz manjše države, manjšega mesta in se dokažeš in si nekako zaslužiš tisto mesto v ekipi. Trener je bil super, zelo mi je pomagal, ker je zelo dobro tudi angleško govoril. Bil je tudi nekaj let v Chicagu, tako da je tudi malo poznal vse skupaj, kako sistem deluje tudi izven Švedske. In ja, jaz sem si pač priboril mesto v ekipi in tako se je pa začelo vse skupaj. Jaz se spomnim, ko sem obiskal Dončiča v Madridu. Je bil tvojih let, takrat se odpravil v Real. In se potem veliko diskutiralo to, ali je prav, da je bil nekako pahnjen v to novo konkurenčno, tekmovalno sredino. Se ti zdi, da je to v redu, da to ni zdaj nek poseg v neko odraščanje, ki je bil nasilen? Jaz mislim, da niti ni toliko slabo, da pač mlad fant oziroma še najstnik, da je postavljen v neko tako situacijo, da je primoran malo odrast, malo prej, kukar pa mogoče navaden smrtnik. Znači, če se s tem strinja, ne? Ja, jaz se s tem ustrinjam. Tako, kot sem že rekel, če bi se še enkrat mogel odločiti, bi se do potankosti isto odločil, tako kukar je bilo. So bili slabi dnevi, seveda, pa žalostni dnevi tudi, ko pogrešaš družino, pogrešaš brata, ko so tudi zelo povezana. Tako da, ja, so bili kakšni težji trenutki. Ampak nikoli nisi pomislil, da bi šel nazaj? Ne, to pa ne. Kdaj si prvič pomislil, da bi igral v NHL-u? Se spomniš mogoče tega trenutka, da si rekel, jaz bi rad igral v NHL-u? Pa niti nisem najprej pomislil za NHL. Namreč je ena taka hitra zgodba. Moja stara mama, po mamini strani, je bila profesorca angleščine v osnovni šoli. In jaz že kot mulc sem si nekako predstavljal, da bom po angleščino
nekak malo več uporabljal, ker bom pa igral nek, pa ne to v NHL-u, ampak nekje v tujini, imam angliščino rabo in sem se ja že enostavno prej začel učiti, oziroma tist, kar sem se naučil, ampak že to sem imel v glavi, da bom rabo angliščino zato, ker pot nekam pelala. Ampak ni nujno za v NHL, ampak se je pa zdaj lepo išlo. Ampak ko si bil na Švedskem, si pa že pomislil, ne? Kot vsi fantje tam verjetno, da si ja, želiš igrati, seveda, ali ne? So sanje, seveda, to so sanje vsega hokejista, pa že od majhnega, ki začne. Zdaj, kdaj sem pa mogoče prvič pomislil, da se pa zna zgoditi, je pa tist, ki je bil pač nabor, oziroma, ki so me zbrali. So skauti obiskovali. Koliko si bil star takrat? To je 18 let. 18 let. 17, no. 17 let, ja. Takrat pa pol si že malo upaš pomislil, da se pa mogoče to zgodilo, ampak dejstvo pa je, da ko si enkrat zbran na naboru, se pa res del, se pa odrekanja še malo več, kakor pa prej se pa šele začne, no. Tako da, zdaj pravim, jaz sem bil pripravljen to narest in... Torej, v tebi je bila taka želja, taka strast, da bi igral v najmočnejši ligi, da si bil pripravljen dati marsikaj skozi. Kaj je to marsikaj? Prideš iz Švedske v Los Angeles? Ja, mislim, marsikaj je že to, da se pač odločiš, da greš 16 leti v doma. Pustiš za sabo družino, oziroma jo ne pustiš, ampak ne vem, to je 18 let nazaj oziroma 19 let nazaj in takrat te komunikacije še niso bile toliko enostavne, kakor so pa zdaj, ko pokličeš, pa se vidiš čez kamero, pa vse to, tisti je bile malo drugače, so bili sistemi še drugačni in tako je bilo. Jaz sem nekako samo tist naprej me ignal, hokej sem si želel igrati in že šlo. No, zdaj prideva v Los Angeles. Si bil daj prej v Kaliforniji? Ne. To je bil tvoj prvi pristanek? Prvič v Kaliforniji. Kakšna so bila tvoja prva doživetja, prvi vtisi? V bistvu celo prvič v Ameriki. No. Bil sem parkrat prej sem bil v Kanadi, tako da nisem vedel, kaj sploh pričakovati. Oziroma Los Angeles, kar smo ga mi spoznali, smo ga poznali po Hollywoodu, pa kar smo videli po televiziji. Pa... Kje si se pa nastanil, ko si prvič prišel? V njihovej akademiji ali imajo kakšne skupne prostore? Ta prvič, ko prideš tja, se začne ti s trening kamp in te dajo v en hotel, ki je ponavadi blizu trening centra. Tam imamo srečo, je bil hotel v bistvu samo čez cesto, no, tako da to ni bilo nobene prevelike logistike s prevozi pa z vsemi. Pol pa tist prvi let, ko sem prišel v ekipo, ti pa povejo, da si pa že moraš najdeti nastavitev. Jaz, pa še en moj soigravc, Patrick O'Sullivan takrat, on je Američan in je že igral tudi profesionalen hokej v Minnesota prej in sva se skupaj dogovorila, da bo cimra in sva najela en stanovanje od igravca, ki je čez poletje živo v LA-ju, igral pa mislim, da je tisto sezono v Colorado. Tako da se je glih lepo išlo, da njegov stanovanje ni bil prazen, mi da so pa tudi hitro se lahko vselila in so pa skupaj živela. Hokej je seveda osrednja stvar, stebr življenja. Koliko se mu more 18-letnik posvečati, da potem zrase v enega najboljših hokejistov? Ja, v bistvu vsak dan. Vsak dan je nekaj. Vsak dan je, ali je trening, ali je počitek. Zgodaj v moji karjeri oziroma glih v tistih najstniških letih, no, je pač treba to podrediti vsem temu. A lahko zdaj pogledava, kaj mora en mlad človek, ki ima ambicije? Ti si imel sanje, da boš dober, da boš morda najboljši, ne? Kaj mora narediti vse, da potem to tudi zares postane? Ker to nisi postal v prvem letu, ne? Si rabil nek čas. Kaj vse se potem dogaja, da stopiš potem na vrh? Dejstvo je, da upletena je sreča, sigurno. Vidva sta šla že zines, ne? Ali ne, ni bila s tabo. Midva sva bila že, ja, skupaj sva bila že, ampak prvo, ja, par sva bila že. Ona te je podprla pri te odločitve. Ja, najprej mislila, da sem malo nor, ker sem rekel, da bom šolo pustil pa šel hokej igrati, ampak se je išlo kar uredno, pa je malo videla, da se gre za res, tako da je bilo ok. Sreča, a če bi ona rekla ne, ti ne bi šel? Ne, to pa bi šel. Ja. Bibi. Si zdaj tvego to mnenje, kljub temu, da je tukaj z obema otrokoma. Na srečo ni bilo treba imeti tega pogovora, tako da me je podprla oziroma me vsi zdaj. Ampak je bila pa tvoja inspiracija gotovo. Ti si bil mlad, bil si zaljubljen, rabil si nekoga, na katerega si se čustveno lahko oprl in Ines je bila ta oseba. Ja, sigurno. In si ne bi znal predstavljati, da je ne bi bilo. Težko. Tudi zdaj pač mogoče naš življenje kot družina zgleda zelo enostaven, pa je delač od tega, ker zdaj sta tudi Neža pa Jakob toliko stara, da se ukvarjata
cel kup stvarmi, tako da jaz še zmer pač moje potovanja so dolga. Ines pa doma to vse tako zorganizira. Doma da, v Los Angelesu. Tako. Vse zorganizira, tako da noben nič ne zamudi, da imam jaz svoj mir, na in ta male dva, da sta pridna v šoli, da sta pridna na treningih, na plesih, da vse rojstnodnevne zabave obiščeta, ki sta povabljena, tako da to je taka logistika, ki se na ven se nič ne vidi, ampak jaz pa to zelo cenim in zelo spoštujem. Se mi je Ines prej prišepena, da te ne smem preveč v družini sprašovati, ker potem nečo v hokeju ne bova rekla. In se bova še vrnila k temu, ampak vseeno, brez urejenega tega družinskega življenja si verjetno ti, tako kot si, ne znaš predstavljati, da bi dosegel to, kar si. Ne, sigurno ne. To je zelo ne. Zanimivo, ker to ni značilno prav za vse športnik ali pa za vse, ki uspevajo v življenju. Zate pa, ne? Jaz mislim, da za vsakim uspešnim športnikom ali pa podjetnikom, verjetno tudi za politikom, stoji ena oseba, ki upravlja tist del, ki se ne vidi na vanno, ker Ines doma drži vse 4 stene po konci, da vse skupaj stoji. Jaz enostavno sem zdaj šel v takom položaju, da moja glava mora biti 100% pri hokeju. Ja, sem že starejši, tudi ekipa trenutno se je zdaj spet naredila in tak fajn preskok, da so stvari lepo padle na svoje mesto in mislim, da bomo drugo leto ali pa čez kakšne 2 leti spet lahko konkurenčni za najvišja mesta. Jaz vem, da moja kariera gre počas k koncu in zdaj, ne vem, zdaj imam še 3 leta, mislim, da svoje hokejske kariere in temu bom zdaj se posvetil 100%, ker nočem imeti nobenih premislekov, sem dosti naredil, a nisem dosti naredil, sploh pred koncu karijere. Kar me pa še najbolj naprej žene je pa to, da ko sem 2 pokala zmagal, Niža pa Jakob še nista bila rojena, no. Tako da, če bi lahko še en pokal zmagal, da bi bila še ona dobro svatna, pa da bi videla to, bi bilo pa res tisti. Jaz sem dosti krat poleg, ali pa sem to videl na televiziji, da starši, recimo v tem primeru očetje, če imajo mehne otroke, jih radi vzamejo na odr, jim radi dajo pokale, radi z njimi jih peljejo na nogometno otroke. To verjetno ni zdaj samo stvar nekega PR-a. Ne? Nekaj zelo iskrenega je v tem, da želiš z otrokom podeliti ta trenutek zmagoslavja ali kaj. To jaz mislim, da vsak igralec, ki zmaga pokal, je to nekako neka nagrada, ki jo pokaže svoji družini oziroma svojim otrokom, pa se na nek način zahvali za vso podporo, ker pa res preživiš dan s pokalom, ga preživiš z družino in ožjim krogom prijateljev. In to so tisti spomini, ki se pa nikoli ne bojo pozabili. Se pravi, rad bi, da bi Jakob dvignil stenjo. Koliko je težak stenjo? Vse sem ga imel enkrat v rok, ki si ga ti osvojil, smo tukaj to proslavljali. Ja. Težek. Mislim, da je 18 kg. Ja. Ampak deva zdaj se osredotočiti na teh 17 let. Pazi, to je 17 let, isti klub, ti si postal zdaj tam kralj z veliko in majhno začetnico. Imajo te radi, kadarkoli poslušam, karkoli, ne samo preko slovenskih medijev, ti so ti jasno vsi naklonjeni in mi vsi, ampak tudi ameriški te zelo spoštujejo kot športnika in tudi kot človeka, kar se mi zdi, da je v športu in vsaki profesiji pa res top, ne? Kaj to pomeni? 17 let. S čim si to zaslužil, to spoštovanje? Ja, najprej se je bilo treba ustaliti v Los Angelesu. Zdaj, hočemo ali nočemo, šport je biznis. Nas NHL igralcev je okoli 700 na svetu. Ne vem, čisto koliko točna številka je pa pač hokejistov na svetu, tako še v drugih ligah. In vsak hoče prevzeti to moje mesto v ekipi in treba jo vsak dan delati. Trdo delati, se odrekati, biti 100% skoncentriran, ker tako, kot sem že prej rekel, v biznisu, če ne bom jaz, bo nekdo drug. In tako ti zdaj v vrhu tega biznisa, si talentiran, se odrekaš, ampak sva prej za odr je rekla, tukaj je tudi trdo delo, ne? Tudi po 17 letih, ti še vedno trdo delaš, ja, da dosegaš to. Ja, seveda. Mi prvih 7-8 let se v bistvu nismo sploh prvošali nekih počitnic na morju, tako kot smo si jih prej, ko se je ta NHL zgodba nekaj začela. In ostavno je bilo treba toliko trenirati, da... Koliko na dan? 2-3 ure na dan. Ampak ti si res intenzivnega dela, se mogoče ne sliš veliko, ampak mislim, da telo že težko več zmore. To je hitra pa, igra. A je to najhitrejša igra na svetu ali kaj nekaj takega? Mislim, da. Ja. Mislim, da. Groba. Vem, da si zelo hitro prepoten, ne? Ja, to pa sploh. 20 minut igram tudi na tekmo, tako da včasno tudi po 5-6 kg na tekmo zgubo. Tako da, ja.
sicer je to bolj voda, ampak tisti v končnici, ja. Ki igraš 2-3 podaljške, tisti je kar naporen. Recimo, da imaš 3 ure na dan, to je v tem športu zelo veliko, a potem recimo imaš kakšen navdih, kakšno inspiracijo, karkoli izraven kot hobi, kar ti daje neko novo moč, neko novo energijo? Ali nič posebne? Ja, mislim, zdaj po veliki večini je to, da sem doma z družino. To nek hobi je siguran golf, to mi je zelo prirasel k srcu. Prvo zaradi tega, ker hokej je... To igraš tukaj in v Ameriki, kamorkoli prejš igraš golf. Ja. Posod. To te sprošča. To mi je na taka... Zato, ker je taka počasna igra za razliko od hokej. Je počasna igra, ampak v bistvu tekmuješ sam sabo. Jaz sem zelo tekmovalen človek. To bo vsak povedal tudi v mladih letih, ko smo človek na jezi se igrali, pa če nisem zmagal, so šle figurce po luftu. Tako. Ja, in ta golf je nek, tekmuješ sam sabo, ker nikoli ne boš udaril istega udarca dvakrat, skor sigurno ne, oziroma če bi bil verjetno že profi, ampak enostavno igra. Tokrat poudaril, da si tekmovalen, pa da... se ježiš, človek ne jezi se, če zgubiš. Ampak se zdi, da ko zgubljate tekmo, ohraniš ti mirno kri, ti si kapetan, moraš pomiriti, pripraviti ekipo na nove tekme. Kako preživlja nekdo, ki je to tekmovalen, vendarle poraze? Jah, porazi so sestavni del športa. Ja. To tako pač je. Seveda ni fajn zgubljati oziroma držeti poraze, ampak hokejska sezona, Liga NHL, je sestavljena iz 82 tekem. In če bi se po vsakmu porazu sekiral v nedogled, enostavno preveč stresa, pa verjetno bi še kaj zbolil mogoče še prehiter. Se spomniš kakšnega posebnega poraza, ki te res zbodil, da se ga boš spomnil za celo življenje in potem tudi zmage, ki ti je dala neskončno zadoščenje srečo? Verjetno se bom prej zmage spomnil, kakor pa kakšnega poraza. A so ker... pokala? Ja, sigurno, ja. Sploh tist 2014, sama končnica za nas je bila nenormalno težka, ker mi smo že v prvem krogu smo zgubljali 3-0 proti San Joseju in smo pa obrnili vse skupaj, tako da in mislim, da smo bili četrta ekipa v zgodovini NHL-a, ki je to naredila, tako da tist je bilo težko, no pa tudi poveče že kar v finalu, ko smo igrali proti New York Rangersom, peto tekmo smo zmagali v drugem podaljšku, no, tako da tist, ko smo dali tist odločilen gol, To ni mogoče zdaj besedami opisati sreče ali kaj. Mislim, spomnim se, kako je vse skupaj se odvijal, ker jaz sem glih moj igravec, ki je bil pred mano na ledu, ko sem ga jaz zamenjal, je glih prišel, vtismo se je pa naš napad razvil, tako da jaz sem skočil na led in vtismo, ko sem oziroma pristal na ledu, smo dal gol, tako da mislim... In dvorana gre vedno. Dvorana po koncu tvoje... Ja. Kocine mi grejo še zmer po koncu. Dvorana je šla v luft. Veš, da 2 meseca trga dela se je splačal, pol se pa zmagoslavje začne, pa vse emocije, nekak se film nazaj zavrti, kako je bilo, ko si star 4 leta, pa ko začneš za hišo drsati, pa pol, ker, ne vem, igraš svoj prvi turnir, pa kaj greš. Se pravi, kot na smrtni posteli, se spomneš vseh prelomnih trenutkov do tiste slave. Zelo zanimivo je tudi, če pogledaš nekak klop, kako je, ker smo pač odrasli fantje, ampak se nekako obnašamo, kot kar ene 7-8 letni otroci, tako da to je res nekaj posebenka. Poraz? Kako se soočaš s porazi? Ker ni enostavno so življenje. Ne, v bistvu ga probam čim prej pozabati. Mm-hmm. Jaz nisem nekaj tak. Ne analiziraš, se jim ne posvečaš. Kakšne ja, kakšne ne. No. Kakšne pač enostavno moraš pozabati. Pa lahko igraš najslabšo tekmo v življenju. Pa jaz sem nekako taga mišljena, da za nazaj nimamo tako kaj spreminjati. Mm-hmm. Ja, se naučiš, nekaj analiziraš, ampak čim prej pozabati pa gledati naprej. Ekipa ste. Koliko je vseh v ekipi? 23 fantov. 23 fantov. 23, ti si kapetan njihov. Ja. Kakšne odgovornosti pridajo s tem, da si kapetan Los Angeles Kingsov? Ja, nekak si nek most med trenerji, med managementom. Vse moraš vedeti, kako se ekipa počuti, ali je dobra energija, ali slaba energija. A to zbere manager ali fanti ali kako je to? Trener, management, ja. So me postavili kot kapetana. V bistvu moraš nekako čutiti ekipo, puls, ekipa je treba čutiti. Včas tudi kakšna večerja, podaljšana večerja, še s kakšnim izletom večernim, ampak vse v mejah normalne. Tisti team buildingi, tako, da se ekipa čim bolj poveže. Tako sem že prej rekel, most med trenerji, ali potrebujem mogoče malo več informacij, malo manj, kaj drugače. To je nek tak... dialog med vsemi, ki to pol nekak se zameša in
nastane nekaj iz tega. Ti si zdaj 17 let pri isti ekipi. Si imel kdaj vabila? Verjetno si jih imel, da bi zamenil ekipo? Ne, ne? Nisem. So vedi, da si lojalen, da ne bi sprejel vabila? Ali? Ne, v bistvu se je izmer tako iztekel, da mi pogodba ni do konca potekla, ker pravilo v ligi je, da tudi če imaš ti še en let pogodbe, ti lahko že podaljšaš v zadnjem letu. Tako da meni se je izmer tako iztekel, da sem že podaljšal za naprej in v bistvu sem tudi zdaj en mesec nazaj še podaljšal. Vem, koliko te to lahko vprašam, ampak jaz mislim, da nisem edini, ki je radoveden. Ti si eden od najbolj uspešnih slovenskih športnikov vseh časov. Mi vse razumemo, da je to pač Olimp, ki je za nas nedosegljiv, tudi nerazumljiv, koliko ljudi skrbi za te, poleg sva družine. Zdaj mislim tukaj na menedžerje, na vse, ki ti agenta, verjetno imaš agenta ali kaj? Ja. Kako to zgleda v tem vrhunskem profesionalnem športu? Ja, in cel kup ljudi je okol, sigurno. Na prvem mestu sigurno družina, starši, brat, zelo veliko tudi pomaga. Brat ti zelo veliko pomeni. Tudi, ja. Seveda, zato, ker sva pač samo dva sva in sva zelo povezana, tudi on zdaj živi tudi v Ameriki. In je del ekipe. Je, del te mojega kroga, definitivno. Drugač pa ja, mislim, poleg trenerjev, ki ti pomagajo, so tam še fizioterapevti, pa maserji, pa ampak tehnič. Ampak to so v ekipi, to so za ekipi. Ostale. Tako. Tvoja ekipa, recimo, da imaš ti samo, ki zate skrbijo, ljudi, ki zate skrbijo. Ja, mislim, agent poskrbi, seveda, če rabimo kaj, oziroma tudi so zelo prijazni, tudi če družina kaj potrebuje. Zdaj nas pa malo upeli v ta zvezdniški, zdaj ta krok, ne, bo Los Angeles, vsi te poznajo, ne, Kopitar, ne. Ja, mislim, glede na... Kako to zgleda? Tukaj je tvoja družina, ne bomo pokazali, ampak Ines, oba otroka in Gustel, kuži? Gustel, ja. Kako to zgleda? Kako se to prenaša v Los Angelesu? Seveda je, večinoma je to lepo, ne? Če te radi vidijo, radi sprejme, ampak... Ja, super. Zdaj, ampak... Jaz mislim, da je Los Angeles in zelo fletno hokejsko mesto. Ker ne pade preveč pritiska na nas, ker roko na srce ni hokejsko mesto na prvom mestu. Kaj bi rekel, je košarkarsko mesto ali kaj? Mislim, da Lakersi so še zmer številka ena. Potem baseball Dodgeri so tam tudi zelo zgodovinska franšiza. Tudi zdaj smo dobili še ameriški nogomet, Ramse smo dobili. Zraven je pa vsega tega je pa še Hollywood, tako da je cel kup tega. Koliko je Hollywooda v športu? Ko si na vrhu. Skoraj nič. Mislim, sej pridejo vsi zvezdniki pogledati naše tekme. Ja. Will Ferrell. Tudi te forme menti, veš, tega zavedanja, da si kot športnik tudi del nekega šova, ne? Ali pa ne? Mislim, da smo hokejisti še najmanj, kar se tega tiče. Mogoč košarkali malo več, kot pa hokejisti. No? Ne vem. Mislim, da tudi vsi zunaj hokejskega sveta nekako pravijo, da smo pa mi mogoč še najbolj zadržani. Mogoč tudi zaradi tega ni ne vem koliko velik dokumentarcev, kar se tega tiče, ker smo bolj zasebni, no, tako, in da mogoče to neka hokejska mentaliteta. Družina se dobro ujame v tem velem mestu. Se imate lepo? Ja. Že zato, ker ste srečna družina. Ampak, ja, Neža pa jako sta bila gor rojena, tako da... Oba govorita lepo slovensko, ampak seveda... Se zelo truta, ja. Ja. Moram reči, da je slovenščina zelo težak jezik pred angleščini, tako da včas se malo tudi nasmejemo, kad pride kakšna mešanca ven, tako da je lepo. Drugač pa ja, počutimo se super. Ja, ta naš krok, no, imamo tudi pomoč še ene Slovenke naše varuške, kaj z nami tudi. Dobiti, kot se ki jih je zelo težko dobiti. To imate Slovenko prav zaradi jezika, zaradi otroka? Ali... Ja, prvi razlog je zato, ker Neža pa Jakob nista najbolj govorila slovensko, no, in sva hotla z Ines dobiti neko slovensko, govorečo varuško. In na najino srečo se je ena štajerka spet se nama je prikazala in je z nami zdaj že par let in smo v bistvu samo podaljšana družina, tako da je super, pomaga nam ogromno, Neža pa Jakob imata rada, tako kot mi pa Ines in je. Jaz sem tenkrat obiskal na domu, na Bledu, pogrešate Slovenijo, ko ste tam, ali živite pač na dveh koncih in ker ste družina, je to vaš dom, ne? Živimo na dveh koncih, lahko rečem, da dom bo zmer Slovenija, ampak gremo pa domov tudi v Los Angeles, ja. Po koncu karijere se pa vse skupaj zdaj nagiba na to, da se bomo preselili nazaj v Slovenijo, ker Slovenija je le nekaj posebenega in je... Povej mi malo o tem, kako ti po 17 letih, ko vidiš pravzaprav vse, predvsem prednosti tudi, ne, ti si na vrhu nečesa, ene take države kot je Amerika, zakaj Slovenija potem
ti ostane v srcu. Ne samo z teh patriotskih nagibov, ampak kaj imamo tukaj, kar vendarle v Ameriki ni in pogrešaš? Varnost? Varnost predvsem. Uh-huh. Zdaj, ker v Ameriki to, kar se zdaj dogaja, je mal zastrahujoče, ako uh-huh. se temu rekel. Na kaj misliš zdaj tukaj? Misliš na ta streljanja, na razkolu politiki, na kaj misliš? Vse, kar vse. Ja, ker mislim, da v mojih 17 letih, uh-huh. odkar sem tam, mislim, da Amerika ni bila toliko razdeljena na levo pa na desno. In se je spremenil. Že in tak čist banalen primer, v Sloveniji otroci v šoli imajo požarne vaje. Uh-huh. V Ameriki imajo vaje za active shooter. Kaj se dogaja? Že to... Kako ne ravnajo, če pride do streljanja če pride, ja, noben sploh ne pomisli, da se mogoče lahko šola tudi užge, oziroma da je kakšen požar. Ampak bolj mislijo na to, kako bo, če bo kakšen strelc nek. Kdaj je strah, recimo? To bilo legitimno, ja, ne? Ja, ampak nekak znam to mogoče malo odmisliti in preveč ne razmišljam o temu, ker če bi razmišljal o temu, pol bi se lahko enostavno samo doma zaprali. Pa še to ne vem, če bi bili dosti varni. Tako da, kar se tiče Slovenije, veliko bolj varna, pa za nas, ko pridemo nazaj domov, se nekako mogoče čas ustal. V Los Angelesu je tempo, pa velika masa ljudi, pa velike avtoceste, pa obsežne, pa ne vem, razni, tako kot sem že prej rekel, treningi pa vse skupaj in to je v bistvu ko ena produkcija, kaj pridemo, pa mislim, da se še malo bolj povežemo kot družina, kukar pa smo. Tukaj boste načrtovali potem življenje naprej, ne bi ostali v Ameriki. Ja. Ja. A znamo mi to, kar imamo, ceniti? Mogoče te bom drugače vprašal, pa te ne o političnih zadevah sprašujem, ja. Ampak o tvojem tisu, 17 let si v Ameriki, a se je tudi Slovenija kaj spremenila? Ja, tudi, ja. Ja? Tudi. Kako bi opisal te spremembe? To, mislim, da v Sloveniji oziroma nasploh v Evropo pride nek ta vpliv Zahoda, sigurno. Mm-hmm. Sicer je malo zamaknjen vse skupaj, mm-hmm. ampak to... Če ti zdi, da je bolj ali manj tudi isti problemi? Tudi ta bojo. Ta razhajanja, politična... Mislim, da tudi bojo prišli, vse, ja. Mislim, ja. Da tudi, ja. Mm-hmm. Ker pač to se ponavadi se zmer začne v Ameriki nekaj, uh-huh. pa se pa to vse skupaj presel, ker ne bom rekel, da je neka moda to, ampak so neki trendi, ki se sigurno ponavljajo. Ja. Ampak tako, ko se pelješ po deželi, vidiš, da je bolj urejena, kot je bila Slovenija, je. Se strinjava, ne? Ja, to pa sigurno. Ja. Bolj urejena, čista je. Mislim, da Slovenci nasplošno zelo cenimo našo državo, no. Mogoče pa tisti še malo bolj, ki so že bili nekot v tujini. Ker tisti, ki ne okusijo neke tujine, zdaj govorim za daljše obdobje, ne vem, 4, 5, 10 let, pa ki nazaj prideš, je, mislim, da je še zmeraj res najlepše tukaj. Mm-hmm. Mogoče priložnosti za to, ker smo toliko majhni, ni največji, ampak če si pridem, se še zmer da zelo lepo delati, pa dobro spet tudi. Ampak prvem priješ nazaj, boš šel svoj, še enkrat Stankota. Tak je plan, tak je plan. Pa imate tak plan zdaj tudi v ekipi? Ja. Je možnost? Je, je. Imate možnosti? Je. Finančno, kadrovsko, ja. Mentalitetno, je tukaj zdaj priložnost, da napišete še eno poglavje? Jaz mislim, da je. Jaz mislim, da je. Tako, kot sem že prej rekel, zadnje par let se je ekipa zelo lepo oblikovala, no? Tako, da smo naredili en lep korak naprej. Zdaj pa treba še malo sreče imeti, pa mislim, da je možno še, za še enega. Kaj odloči potem na koncu, da nekdo zmaga in drugi ne? Hokej, hitra igra, kanček sreče? Sreča, absolutno. Dnevna forma, kemija v ekipi, pa ja, sreča, pa tist na koncu, tist instinkt, ki te prevzame, ki igraš. Se pravi, v tebi je isti žar kot pred 17 leti, ko si tja prišel. Lahko ja, to rečeva. Sigurno. In to čutijo tudi tvoji navijači. Ti lahko povem eno kratko zgodbico za konec. Prosim. Minister in prijatelj Matjaž Han je šel nedavno v Južno Korejo na poslovni obisk in tam je nesel en tvoj dres, ne vem, če veš, s tvojim podpisom, aha. da bi ga dal lastniku Kije, ki je pač hokejist, fan. In ko mu je to izročil, se je on zjokal in mu je hotel kar podariti avto. Ker je dugo tvoj dres. Okay. In te je poznal in je bil preprosto absolutno raznežen in se je razjokal. To ti mora veliko povedati o tebi, ne? Ja, mislim, to mi je... Pa to je Južna Koreja, ni treba, da bi zdaj lastniki je jokal, neče da bi tvoj dres, ampak to se zgodi. Kaj ti to pomeni? To mi pomeni nekaj, da sem nekaj dobrega ali pa pravilnega v življenju naredil nekaj. Da... Klišej kot klišej, pač spoštuj pač vse ljudi oziroma se nekako obnašaj do ljudi tako, kot se želiš zlato oziroma pomeni. Tako. Skromnost, to je del moje vzgoje že od majhnih nog
In to je treba pač zdaj naprej prenesti. Pa ne glede na to, koliko si uspešen, še zmer moraš vedeti, s kje si prišel, zakaj si uspel, pa kaj te sem pripeljal. Tako da nekaj spreminjati pol kasneje je čist brez veze, ker enostavno enkrat se boš upekel in težko prideš spet nazaj, tako kot si bil. Tako da biti čim bolj enostaven, čim bolj skromen, pa čim bolj trdo delati. A kaj obžaluješ v življenju? Ne. Nimam nekih... Prej te nisem dobro razumel. Boš imel zadoščenje, če boš zdaj sklenil kariero? Tudi, če ne boste osvojili Stanleya, ali boš pogrešal to, da ga še enkrat nisi? Ali? Zadoščenje bo, ker če pogledam tudi nekaj svetovnih hokejskih imen, ki niso imeli sploh priložnosti osvojiti pokala. Jaz namreč sem že dva osvojil, tako da neko zadoščenje je. To, kar sem že prej rekel, že ene me naprej zaradi tega, da bi še Neža pa Jakob občutila, kako je to. Če se pa ne bo zgodil, se pa pač ne bo zgodil, ampak ne bom pa nač imel pa nobenih premislekov oziroma odvija se vse tako, kot se odvija. Tako da čim bolj je treba trdo delati, pa karte padejo tako, kot padejo. In še zadnja stvar. Prej sem rekel, da si zelo diskretna osebnost, kar vedno zelo spoštujem pri slavnih ljudeh. Ti si tak. Čemu pripišuješ to, da ne potrebuješ neke stalne pozornosti medijev, rumenega tiska, česar? Kar verjetno tudi nam sestavlja neke zgodbe, ki so del športa, ne? Ampak ti se temu prav izogibaš. A prav razumem to? Ja, jaz sem bolj kako preko zasebna oseba, bolj ka pa neno. Tako da ni nekaj pozornosti, mi ni treba. Jaz rabim pozornosti svojega kroga oziroma svoje ekipe. Drugih oziroma tizga zunanjega hrupa pa ga ne potrebujem oziroma ga niti nočem slišati. Tako da za tiste, ki so v tem ožjem krogu, tiste imam fejs rad, pa vse bom za njih naredil. Tiste izunaj tega bom pa parjazen, tako ka pač so me doma naučili, oziroma taka, kaj je bila vzgoja, parjazen. Kaj se zunaj tega mojega kroga nekaj dogaja, pa nimam nekega vpliva, tako da se ne moram preveč sekirati zaradi tega. Na koncu bi lahko rekel, da si srečen človek. Ne? Zelo. Sem zelo vesel in tudi jaz srečen, da sem te lahko ugostil v tem podcastu. Ti želim vse najboljše tebi in tvoji družini, ki je bila tako prijazna danes. Skupaj z Gustavom, da je prišla na to snemanje in vam želim vse najboljše. Srečno že. Najlepša hvala. Mi pa se vidimo naslednjič v podcastu. Srečno.